Ej, fol, ko smo kaj? Pomlad je tukaj. Spet je prišel ta čas, ko ptički pojejo, drevesa cvetijo in feministke se pizdijo. Ja, kot vsako leto so tudi letos podelile Bodečo Nežo, nagrado za najbolj seksistično izjavo leta in bi verjeli ali ne, spet je nisem dobil jaz. Mislim, celo leto se trudim in na koncu sploh noben ne opazi, kaj sploh fora? No, ampak mogoče je bila samo res huda konkurenca letos. Gremo videti, proti čemu sem se boril. Naslov TikToka: pametni nakup, smeh. Influencer drži v roki telefon. Napis: telefon 1400 evrov. Nakaže, da bi ga vrgel na tla, vendar obstane. Nato želi udariti v televizor. Napis: TV 3000 evrov. A si spet premisli. Nazadnje pogleda proti partnerici, ki v kuhinji pomiva posodo. Napis: žena 0 evrov. In z nasmeškom zakoraka proti njej. Mi je žal, da ni videa več gor, ker po opisu je dejansko kar smešen. Tudi zabavno mi je, kako so tako feministične, da čeprav v videu piše žena, one še vedno rajši rečejo partnerica. Brez heteronormativnosti, prosim. No, kaj pa jih je pri tem videu toliko zmotlo? Vplivnež v TikTok videu objektivizira in dehumanizira ženske, jih cenovno označi in primerja s kupljenimi predmeti v gospodinstvu, ki imajo zanj večjo vrednost od nje. Ja, to je joke. Kao, za telefon sem mogel plačati, za ženo pa ne, gremo tep s njo. Žensko predstavi, kot da nima nobene vrednosti in namigne, da nasilje nad njo ne bo povzročilo škode, ki bi jo obžaloval ob nasilju nad predmeti. Kako lahko ženske hkrati razložijo štos in ga ne štekajo, ne razumem. So bile prav cepljene proti humorju ali kaj? Nasilje pušča hude posledice, fizične, psihične in emocionalne, tako na neposrednih kot na posrednih žrtvah. Prikazovanje nasilja, zapakiranega v content, nasilje normalizira in celo poveličuje. Ne ga ne! Ta tip v videu izpade bumbar. Smejemo se temu, kako je idiot, nasilen in škrt, ne pa temu, kako jih bo ženska fasala, ko neha snemati. Mislim, te bejbe bi lahko šle gledat velikega diktatorja in ko bi prišle ven iz kina, bi bile: oh my bug, ne morem verjeti, da Charlie Chaplin podpira Hitlerja. One očitno ne štekajo črnega humorja, ampak če ga vi štekate, imam dobre novice. To pomlad začenjamo s turnejo črnega humorja, jaz... Vedno so problemi z otroci, kaj ni res? Ne moreš ga vzeti sabo v trgovino, ko greš nakupovat, ker bo ful preglasen, bo delal probleme. Ne moreš ga pustiti v avtu od zunaj zaklenjenega par ur na soncu, ker... Ful preveč miren. Sašo stare! A ni hepatitis ena ful zabavno bolezen? Ha? Hepatitis? Pa pride v treh velikosti. A, B, pa C. Vsi komi čakamo te. Alen Borišek. Ampak hvala Bogu, lej, da je zdaj tega covida konski čas, lej. Pa so prišli nastopi nazaj, smogel pa kar naenkrat skočiti po konc, začeti delati, pa po dveh mesecih pauze kar dati vse od sebe. Zdaj vem, kako se počuti pedofil, ker je konc šolskih počitnic. In Aljaš Poredoš. Zdaj pa je res stari, ker izpitno obdobje, to je čas, ko trgovine podražijo štrike. Tak da se... Dajte malo brainstorminga, štrik na bome, evo, dobro. Prvi nastop je že 23. marca v Trbovljah. Za vse ostale pa samo kliknite na link v opisu. Okej, zdaj pa nadaljujemo z videom. Zdaj eno, tukaj, zdaj bom povedala eno unpopular opinion, tako hard, med ženskami unpopular opinion. O, ne, Petra, kaj si tokrat rekla? To je kaj, že tretji video zapored, ki ima neki veze z njo. Ta kanal bom počasi mogel preimenovati v Petra Parovel oddelek za stike z javnostjo, kako je to možno? In grdo bom povedala, tako najbolj ono bi rekel, kar lahko. Dej, surovo. Če treba kdaj širiti noge, moraš razširiti noge, evo. Pač moškim to ful bolj pomeni kot ženskam. In ženske imamo dosti več obdobji, ko nam milijon stvari hodi po glavi, ko se nam pač ne da. Ampak še vedno, če je to enkrat na teden... Čeprav jaz, pač bo boljše. To da... A ja, kaj, to je to, ali kaj? Mislim, kaj jih je tukaj toliko zmotlo? Utemeljitev. Spolno nasilje v intimno-partnerskem odnosu, zlasti ko gre za posilstvo, je ena najtežje prepoznavnih in dokazljivih oblik nasilja. Kaj
kakšno posilstvo, kaj the fuck je z vami narobe? Petra je rekla, da naj se punce kdaj potrudijo zadovoljiti svojega tipa, tudi če njim takrat ni lih ful do tega. Kako so iz tega prišli na posilstvo? To je noro. Ne, mislim, resno, kaj bi te ženske tle rade povedale? To, da se kdaj za partnerja malo potrudiš, tudi če te ni volja, je slaba stvar. Idealno razmerje je tako, kjer vedno počneš samo tisto, kar tebi paše, brez nobenega ozira na želje drugega. Vidite? Feminizem sploh ni proti temu, da bi moški in ženske imeli srečne odnose. Od kje folku sploh ta ideja? Izjava spolno stereotipizira vloge moških in žensk v odnosu. Moški naj bi bili veliko bolj seksualno aktivni in željni spolnosti. Smo! Ženske pa se morajo temu moškemu nagonu podrediti, če želijo ohraniti odnos. Ne da naj bi bili, pač smo! Lajkajte ta video, če se strinjate. In ni da se more ženska čemurkoli podrejati, ampak če te spolno ne privlači, zakaj si sploh z njim? Vplivnica ima veliko sledilk in sledilcev, predvsem mladih, ki jim s takšnimi izjavami podaja napačno predstavo o tem, kaj je v razmerju sprejemljivo. Seksat? Pač, jaz ne vem, kaj ta folk misli, da to je nekaj, kar se ne bi smelo dogajati v normalnem odnosu. In bi se moglo zgoditi samo kot nujno zlo, ko je pač treba delati otroke. Pač dejansko so to ženske, ki bi 100 let nazaj bile nune in se križale, kako je svet grešen. Samo da zdaj namesto grešen rečejo problematičen. Čeprav seveda moškemu vozniku v temu vozilu ni treba biti nerodno, pa si vseeno predstavljamo, da bi ga bila vesela predvsem dama, ki bi ga bila pripravljena ali sposobna za avtomobil odšteti blizu 40 tisočakov oziroma i to omogoča nekdo iz ozadja. Glejte, okej, to, da jo omogoča nekdo iz ozadja, zveni malo kot prcanje žensk. Čeprav ne vem, zakaj to feministke toliko zmoti, ker se vedno neki pizdijo, kako ni prav, da moški zaslužimo več kot ženske. Tako da bi bilo pol nekako logično, da jim tudi kaj kupimo vsake toliko, ampak okej. Ampak je pa vseeno malo, kot da bi rekli, ta grafična kartica je ful dobra, če si lahko privoščite za njo odšteti 1000 evrov, ali pa vam nar dajo starši. Pač, po moje se lahko strinjamo, da ta del na koncu ni zares ničemur koristil. Kaj pa je zmotlo njih? Martinčič v izjavi implicira, da je neko vozilo primernejše za ženske in da bi bili lahko moški v zadregi, če bi ga vozili. Tako utrjuje prepričanje, da je žensko nekaj, česar se mora moški sramovati. Ni da se mora, samo mogoče se bo. Zato nam je malo neprijetno, ko nam daste torbico medtem, ko greste vi na WC, ker Paul Fork misli, da je naša in da hočemo z njo kaj signalizirati. Pač, ne vem, vse je precej jasno vse skupaj. Tle se delajo, kot da ne štekajo, v čem bi lahko bila zadrega, ampak po drugi strani dvomim, da bi one bile ful srečne, če bi jim kdo rekel, da zgledajo kot moški. Naj opozorimo, da to ni osamljen primer. V oglaševanju, predvsem v avtomobilizmu, se izdelke pogosto deli na ženske in moške. Oh moj bog. Tem ženskam se morajo odpeljati, ko grejo kupovati obleke in vidijo, da imajo oddelke deljene na moške in ženske. Ne bodi tipična ženska in ne zabadaj nosu tja, kamor mu ni mesto. Utemeljitev. Izjava implicitno sugerira, da so nekatere vloge, dejavnosti ali položaji primerni le za določen spol, pri čemer za ženske velja več omejitev. Kaj? Pač nisem šel poslušati cele zadeve, ampak iz tega izseka zveni, kot da je tip hotel reči, da ste ženske bolj firbčne in se rade vmešavate v tuje zadeve, kar je res. Še ko dobijo dejanski stereotip proti ženskam, se njima uspe obesiti na napačno zadevo, jaz ne štekam več. Tole je sumljivo. Po kakšni normalni logiki ima ženska predavati na Columbia University v New Yorku? Zna kdo to pojasniti? Avtor mizogino in poniževalno zagovarja svojo že davno zastarelo prepričanje, da ženske niso primerne za nekatere vloge ali položaje, vključno s predavanjem na ugledni univerzi, ter da bi morale biti nekatere institucije in vloge rezervirane za moške. O moj bog, se te ženske prav delajo glupe ali kaj? Če je dal zraven link, da govorijo Nataši Pirc Musar. Nje ne mara očitno, ne da nobena ženska ne bi smela predavati na univerzah.
Kaj je, če bi govoril o nekomu in bi rekel, kaj je s človekom narobe, bi mislili, da je proti celoti človeški rasi, ali kaj? Veliko boljše zakone in bolj vzgojene otroke bi imeli, če bi mame toliko kot telefone božale može in otroke. Utemeljitev. Čeprav avtor poudarja pomen nenasilne komunikacije, obenem prelaga odgovornost za kvaliteto družinskega življenja na ženske, ki naj bi bile svojim ravnanjem odgovorne tudi za nenasilje v družini. Kaj ima tle nasilje veze spet? Zakaj ga morajo tlačiti not v čisto vsako stvar, tako kot rozine v čokolado? In ni poanta, da so ženske edine odgovorne za družinsko življenje. Tip je samo rekel, da bi bilo boljše, če bi več časa posvetile družini in manj telefonom. Ker statistično pač visite več časa od nas na družabnih omrežjih. Prav ne predstavljam si bolj wholesome sporočila, kot preživljate več časa s svojo družino in ženskam še vedno ni prav. Ampak dobro, prišli smo še do zmagovalca Bodeče neže 2024 in to je... Lahko me sprašujete, kot sodnega izvedenca, sem že stokrat povedal. 20 let nazaj je bilo prijavljenih 10 spolnih zlorab, pa jih je bilo 9 res. Danes pa od 10 ne vem, če je ena res. Ker je to del nečesa, del sistema. Utemeljitev. Zaskrbljujoče in strašljivo je, da strokovnjak izraža vnaprejšen dvom o resničnosti prijav spolnega nasilja. Kaj ne, čaki, sorry, to ni vnaprejšen dvom, to je dvom za nazaj. Tip opisuje, kaj je videl kot sodni izvedenec. Ni da je to nek naključni tip iz gostilne, je direktor psihiatrične klinike. Pač, lahko se še vedno moti, ampak govori iz svojih poklicnih izkušenj, ne neki na pamet. Čeprav raziskave kažejo... Raziskave? Da je lažnih prijav zanemrljivo malo in da odsotnost obsodb ne pomeni, da zlorab ni, pritrjuje predsodkom, da naj bi bila večina prijav spolnega nasilja lažnih in podanih iz koristoljubja. Glejte, jaz iskreno o tej temi ne vem neki dosti, ampak veste, kdo bi o njej lahko kaj vedel? Direktor psihiatrične klinike! Zanimivo, kako vedno poslušamo, kako je treba upoštevati strokovnjake, ampak ko se pa najde en, ki se ne strinja z njimi, so pa takoj... Kako se lahko strokovnjaki z področja ne strinja z našimi vnaprej določenimi prepričanji? Seksizem! Pač to je kar neki. Te ženske se pritožujejo samo za se pritoževati. Če sem iskren, ne vem, kako se ne naveličajo lastnega jamranja. Veste, kaj bi mi rabili? Eno stran, ki beleži ne najbolj seksistično, ampak najbolj blesavo feministično izjavo leta. In brez skrbi sem jo naredil. Dame in gospodje, predstavljam vam Kosmato Nežo! Če one lahko sledijo, kaj govori normalen folk, gremo pogledat še, kaj govorijo one. Tako da, če najdete, da kakšna feministka izjavi kaj res bizarno glupega na internet, vem, kakšne so šanse, jo prijavite za to čudovito nagrado. Ker več, kot jih zberemo, bolj bo veselo. In to je vse za danes. Lajkajte ta video, naročite se na kanal in pridite nas kaj pogledat v živo. Hajde, folk, čau! Vse pičke ste fukjene. Fukjene, vse pičke ste fukjene. Čudne ste, vse ste v glavo fukjene.